Lahko rečem, da sem zelo vesel, da pravzaprav tako dinamično oziroma da vse skupaj poteka s tako hitrostjo oziroma brez problemov pravzaprav. In seveda zelo nestrpno že čakam ta dotik z to realnostjo, o kateri tako že govorimo pravzaprav cel čas. Dejan običajno ni bokser, ki bi na sparingih, bom rekel, dajal svoje maksimume, na drugi strani primerjavi z borbo, se pravi, sparingi nekako niso običajno tako dobro tekli. Pričakoval sem seveda, da bo Dejan po dobri pripravljenosti, ki smo jo pripeljali do teh sparingov, boljše pričel, ampak vendar že tisti prvi sparing mu je uspel mogoče boljše, kot pa v minulih pripravah tisti zadnji dnevi sparingov. Dejstvo je, da je imel v nasprotnih kotih res izjemne borce, Poljaka in Turka, ki sta prišla jasno samo z enim razlogom na te sparinge, pokazati, da sta boljša od svetovnega prvaka, ga pretepst po domače povedano, ampak to, kar je Dejan ima pripravil na teh sparingih, mislim, da sta z velikim spoštovanjem zapustila ring in z Dejanom je, z veseljem povem, res odličen dvotedenski del sparingov, tako da pred nami je še samo zadnji, zaključni teden sparingov v Združenih državah. Lahko rečem, da sem prav pozitivno presenečen z koliko pravzaprav napora, skoraj da lahko rečem z lahkoto, sem opravil te treninge, čeprav sem pred samim začetkom priprav in teh sparingov razmišljal popolnoma drugače oziroma zavedal sem se velikega rizika, kajti proti takim borcom pač moraš biti popolnoma skoncentriran non-stop, čez 100% pri koncentraciji, moči in pa vsem ostalem, tako da v bistvu, sveda, ko se je to začelo, je bilo vsak dan pravzaprav lažje, tako da lahko rečem, da sem izjemno vesel in pa v bistvu dobil tisto potrditev, katero sem iskal o pripravljenosti in pa seveda stanju rezultatov. Če bo obstalo to razmerje, kvaliteta med sparingi in tem, kar Dejan naredi v borbi, tudi sedaj na tej borbi, mislim, da je Dejan, vemo, po kaj gre in nepremagljiv. Čaka me še en teden sparingov, seveda tukaj je pomešan tudi še kondicijsko oziroma predvsem, bom rekel, intervali oziroma fitness. Tako da v bistvu moram reči, da gremo gor se pravzaprav aklimatizirati, kajte prav to bo tudi eno izmed ključnih dejavnikov vse te zgodbe. Kar se tiče same aklimatizacije, jasno je časovna razlika, na to smo nekako postopoma začeli že razmišljati 14 dni nazaj, sparinge smo že tukaj pomaknili kasneje, na kasnejšo uro zvečer, Dejan je postopoma hodil tudi kaj kasneje spat kot običajno, danes bomo spali nekaj manj, tako da bomo potem tisti trden spanec skušali čim prej uloviti ob pravih urah v Združenih državah, jasno, 3 dnevi pa nekje so tisti, ki jih bomo potrebovali, da se bomo navadili na ta ritem in pa v prvih tednih, da potem bom rekel, čisto pozabimo na to časovno razliko. Zato tudi gremo jasno toliko prej v same Združene države, več kot 14 dni je dovolj časa, da se Dejan popolnoma pripravi na nove klimatske razmere. Kar se potiče prehrane, ničesar ne želimo tvegati, prepustiti na ključe, tako da glavne malice, ki bodo zadejena v prihodnih dneh, vse manjše količinsko, bomo vzeli seboj, tako da mogoče kakšni manjši grehi iz ameriške kuhinje, sicer pa vse stvari bomo vzeli seboj. Na kilograme je Dejan v teh pripravah pa začel že kar nekaj prej, kot običajno mogoče gledati. Tako da, apsolutno pa zadnji mesec so Dejanovi jedilniki zelo premišljeni in pretehtani, tako da sedaj smo v sklepnem finalu, ko bo seveda za Dejana to, bom rekel, vse skupaj še bolj naporno, ker tehnica vsak dan kaj manj pokaže, ampak Dejan je na dobri poti, kar se tiče njegovih izkušenj s tehnico, nikoli ni bilo težav, tako da tudi tokrat ne dvomim, da bo Dejan stopil na prvo zmago na tehnici. Za Dejana napovedujejo, da mora poskrbeti za senzacijo, če ga želi premagati. Za mene osebno to, njegova zmaga ne bo tudi približno najnobena senzacija.
Berto, vseeno mislim, da nima ravno občutka, kdo prihaja k njemu v ring. Mogoče ima občutek, da prihaja en Jožek tam iz, ne vem, devetih gora. Pa ni mislil tebe, Jože. Absolutno. Absolutno je Berto nasprotnik najvišjega možnega ranga. Izjemno hiter, nevaren, osebno pričakujem strašno borbo, ampak Berto se zaveda svojih prednosti, zato bo verjetno tam do pete runde poskušal pokazati, da je boljši svojo dominanco, ampak mislim, da v ta borba se zavlekla krepko dlje in da od tukaj naprej bo Dejan tisti, ki bo prevzemal pobudo. Kako se Berta premaga, mislim, da je zelo dobro pokazal Ortiz. Dejan bo pa še tukaj pridodal nekaj več moči in ne bom presenečen, če borba ne bo šla do konca. Popolnoma jasno je, da gre za odličnega borca, popolnoma jasno je, da bo oba morala dati svoj maksimum in to, kar se bo pa razvijalo v sami borbi, bo pa pravzaprav je nemogoče napovedati, kajti on ima svoje želje, svoje cilje in jaz tudi jih imam prav tako, ampak vse to skupaj bomo morala morda tudi 12 rund dolgo nekako pritiskati oziroma prihajalo bodo izmenjav, ko bo dominiral en, dominiral druge. Sam bom poizkušal, da bo čim manj menjavanja te igre, da nekako zasedem tisti položaj, ki si ga želim, se pravi biti jaz tisti, ki bi nekako diktiral, vodil oziroma igral in plesal. Verjamem pa, da tudi Berto ima podobne želje, tako da bistvo, predvsem tukaj bo, bom rekel, tisti glavni point celotne igre, se pravi biti potrpežljiv, biti vzdržen in pa seveda na koncu bo odločila kondicija, izkušnje, moč, vse pomalem. Tako da v bistvu, ja, imamo taktiko, taktika je popolnoma jasna, zmaga.